Slovenska gostilna se mi zdi, da je en steber slovenske kulinarike. Torej, ne smemo pozabiti, da so v starih tradicionalnih gostilnah na slovenskem podeželju, da je to zibelka neke tradicije, nekih receptov, neke kulinarične identitete našega naroda. In se mi zdi zelo pomembno, da to tradicijo negujemo in da jo bomo ohranili kot tako tudi za naslednje generacije. Zato tudi gostje, ki prihajajo v Slovenijo, morajo doživeti to gostilniško izkušnjo, ki jo ponujamo Slovenci.